Lep pozdrav, moje ime je Petja Grafenauer in sem profesorica umetnostne zgodovine na Akademiji za likovno umetnost Univerze v Ljubljani. In danes sem bila povabljena, da spregovorim o feministični umetnosti. Mogoče najprej nekaj besed, zakaj je važno o feminizmu in tudi feministični umetnosti, ki se priključuje temu gibanju, govoriti v današnjem času. Zaradi tega, ker je to čas, ki smo, v katerem smo ženske še vedno deprivilegirane, tako v plačnih razmerjih, tako v pozicijah moči, tako da feminizem gotovo ni in feministična umetnost, ki nastaja ob njem in za njim, gotovo ni neka stvar preteklosti, ampak pravzaprav stvar vsakdanjosti, mogoče še bolj današnjega časa, kakor let, ki so minevala pred epidemijo ali pa še nekoliko nazaj. Seveda gre za predavanje v likovni umetnosti, trajalo bo nekaj manj kot uro, če bo kdo postavil potem še kakšno vprašanje, zato ne gre brez tega, da bom zdaj z vami delila tale skrin, in si boste, mislim, da to že dela, tako da bomo lahko o feminizmu in feministični umetnosti govorili o umetniških delih, kakor so možna prenosa prek neke digitalne podobe. Seveda med feminizmom in feministično umetnosti obstajajo razlike. Pri feminizmu, kakor piše, gre za raznoliko zbirko socialnih teorij, političnih gibanj, moralnih filozofij, pretežno motiviranih z izkušnjami žensk, posebej v socialnem, političnem in pa ekonomskem kontekstu. Ker gre za socialno gibanje, se v prvi vrsti feminizem osredotoča na zmanjšanje in izničenje neenakosti med spoloma in pa na to, da promovira pravice, interese in zadeve žensk v družbi, kar je, kakor sem omenila, danes mogoče še bolj pomembno, kakor pred nekaj leti ali pa desetletji. Na drugi strani je feministična umetnost gotovo del feminističnega gibanja v velikem delu. Raziskuje, kaj pomeni biti ženska, zakaj je to pomembno, zaradi tega, ker dolgo časa ženske niso imele priložnosti, da bi se sploh udejstvovale v tem poklicu. In hkrati danes razmišlja o tem, kaj pomeni biti umetnica v neki kulturi, ki je še vedno usmerjena patriarhalno. Feministična umetnost je tako politično in pa družbeno angažirana umetnost, ki je kritična do političnih, ekonomskih, ideoloških razmerij moči in to kaže na družbeni in pa tudi na tisti vidni estetski ravni. Njen cilj je na eni strani, da razkrije te vzvode, po katerih deluje ta delitev spolnih vlog v družbi, na drugi ta, ki sem jo že omenila, kaj pomeni biti ženska, in njen cilj je preobraziti te neke strukture, ki so represivne in pa diskurs, ki je žal še vedno dominantno moški in ga družba vsiljuje kot normo. V sodobnem času se torej feministična umetnost ukvarja s spolnimi vlogami žensk in pa tudi moških v družbi. Prva slika, ki vam jo kažem, vas bo mogoče nekoliko začudila, dokler ne povem, da umetnica prihaja iz Južne Afrike in s to sliko pravzaprav govori o tem, kako je vedno ženska tista, ki je učiteljica, ne, ki je postavljena v določene vloge vzgajanja, dela doma in tako naprej. Naslednje delo, ki vam ga kažem, pravzaprav ne gre za delo, ampak gre za nek uvod. Dolgo časa je veljalo, da je umetnostna zgodovina moških umetnikov. Dokler se nista Ann Sutherland pa Linda Nohlin pa že nekatere avtorice pred tem, ampak tukaj gre za neko seminalno, ključno delo, lotile raziskave in razstave in tega kataloga knjiga, ki je nastala ob tem ženske umetnice med letoma 1550 in 1950, in v tej knjigi raziskovale, da v bistvu ženske so delovale kot umetnice, vendar
veliko teže kot moški, seveda jih je bilo zaradi tega veliko manj, ponavadi so prihajali iz družin, ki so bile povezane z umetnostjo že tako ali tako, ali pa seveda se iz bogatejšega, višjega sloja, ki lahko omogočil, da so se šolale kasneje. Seveda so bile pa med njimi tudi tako, kakor danes osebe, ki niso bile iz višjega sloja in ne iz umetniških družin in so svoje življenje v veliki meri in delu žrtvovale za to, da so delovale kot umetnice, če se spomnimo samo Slovenke Ivane Kobilice in razstave, ki je bila pred kratkim, zdaj ne več to pred kratkim v Narodni galeriji. No in v glavnem, ko se začne to raziskovanje pravzaprav feministične ali pa ženske umetnosti v preteklosti, se kakor hkrati zgodi, seveda govorimo o obdobju 60-ih, poznih 60-ih let, leto 68, ko se sploh družbeno dogaja revolucija feminizma in takrat nastajajo dela, kakor je ta večerja, se pravi neka slavnostna večerja, ki jo je izdelala ameriška umetnica Judy Chicago. Gre za tako veliko instalacijo, na kateri so prikazane pravzaprav mesta za sedenje za vse ženske umetnice, ki so bile pred njo. Njihova imena so tudi napisana v središču tega trikotnika, ne? In vsako mesto je poklon pravzaprav neki avtorici, ki je delovala za to, da je Judy Chicago lahko potem ustvarjala svoja dela, ne? Zaradi tega, ker seveda logično poti se trejo počasi ena za eno, dokler ne pride do nekega večjega družbenega gibanja. In v tem času nastanejo tudi zelo zanimiva dela. Ne? Nismo bili navajeni, da se je umetnost veliko ukvarjala pravzaprav z delom ženskega življenja, ki z materinstvom torej, ne? In tukaj imamo eno zelo v svojem času šokantno delo, Mary Kelly ga je naredila, imenuje se Postpartum dokument in v bistvu med leti 73 in 79 beleži vse, kar se je dogajalo z njenim otrokom, z njenim sinom od njegovega rojstva do pač petega leta, njegove obleke, zapisi o njegovem življenju, kako se je spreminjala njegova teža, kako je kdaj spregovoril prvo besedo in tako naprej. In tako pravzaprav prikaže nek del, ki je, govorimo o 70-ih letih, se polovici prebivalstva skoraj ostaje skrit, zaradi tega, ker je bila delitev družbenih vlog seveda takrat še veliko močnejša, kot je danes. Takoj preskočimo na prostor bivše Jugoslavije v Zagreb. Projekt Sanje Ivković se imenuje Trikotnik. Zakaj Sanja Ivković domuje v tej, je takrat domovala, to je znana hrvaška umetnica, je takrat domovala v tem v tej stolpnici, mimo katere se je peljala oblast, se pravi v tistem trenutku Tito, in v tem je se odločila, da bo naredila performance in sicer tako, da je masturbirala, pila viski in brala knjigo in kadila cigaret na svoji terasi, ter bila ob tem potem kasneje naprošena, da se umakne pravzaprav iz tega prostora, tako da je tukaj se vzpostavila neka napetost med tem, kaj je družbeno, kaj je javno, je zasebno, je v družbenem dovoljeno, do katere mere je dovoljeno in na kakšen način je dovoljeno. Umetnice, ki jih verjetno poznate, vam zdaj kažem, to je znamenita skupina Guerrilla Girls, ki se je ustanovila leta 1985. V njej sodelujejo različne umetnice iz različnih družbenih sfer, bi tako rekla, in se vedno skrivajo za temi maskami, kukor opica, ne, in so kot take neprepoznavne, njihov cilj pa je opozarjati prav na te manke v umetnostnem prostoru, na razmerje med
moškim in ženskom v umetnosti. Tukaj vam zdaj bi rada pokazala par projektov, to je eden od njih. Plakat, ki so ga naredile in opozarja seveda na razmerje, da v Metropolitan muzeju v New Yorku je seveda, so ženske prisotne v bistvu kot tiste, ki so deli slik, ki so naslikane, ki so akti, kar lepo uprizarja ta akt z opičjo glavo. In tukaj nam tudi spodaj napišejo, da je manj kot 5% v muzeju tistih, ki so avtorice, in 85% vseh aktov je ženskega spola. Kar nam žensko pač govori o tem, da je ženska še vedno, a ne, v tem času, ko nastaja njihovo delo po letu 85, razumljena v bistvu bolj kot nek objekt, kot tisti, ki je lahko kreator, ki je lahko avtor, ki je kot avtor tudi prepoznan finančno, družbeno, statusno in tako naprej. Še eden od njihovih projektov govori o tem, kako je ena od slik, ena sama slika umetnika Jasperja Jonesa, to je bil zgodnji pop umetnik, vredna 17,7 milijonov, in potem naštejejo tukaj spodaj, ko vam z miško kažem, vsa dela umetnic, ki bi jih lahko kupili za ta isti denar. Se pravi, vso to kupico del bi lahko stane enako vsoto denarja kot ena sama slika Jasperja Jonesa. In to niso neke neznane umetnice, to so zelo priznane, velika imena, na primer Eva Hesse, potem Hannah Hoh in tako naprej. Tako da kljub Georgia O'Keeffe in tako naprej. Tako da kljub temu, da so ženske vendarle v tem času že vstopile v kanon in bile opisane v knjigah o umetnosti in se je o njih že govorilo, celo so bile tudi razstavljene, sicer samo v 5% v Metropolitanu, kakor smo lahko brali, je njihova finančna vrednost njihovih del ni dosegala finančne vrednosti del moških avtorjev, a ne, iz enakega obdobja, kar govori, v bistvu lahko primerjamo z zaposlitvenim sistemom, plačnim sistemom in tako naprej, zelo podobno je tudi v umetnosti. Tukaj je en video ene zelo zanimive umetnice, ki prihaja iz Švice, in se tukaj in v bistvu izraža svojo ženskost na nek poseben način. Imenuje se Piloti ris, ukvarja se z videom, med drugim je naredila eno čudovito video instalacijo na enem od beneških bienalov, kjer je v bistvu v video preoblikovala celotno cerkev. Tukaj gre pa res za eno tako minimalno umetniško delo, ki je veliko, na primer 8 centimetrov, 10, in ga zelo težko pravzaprav opazimo. Opazimo ga tako, da se sprehajamo po galeriji in kar naenkrat iz neke luknje tam v tleh zaslišimo glas. In potem se moramo čisto skloniti in približati tej luknji in v njej se skriva res tako majhen video, v katerem se Piloti ris dviguje in pravzaprav dere iz lave, kakor boste lahko tukaj videli. In še ostajamo na področju videa, s tem, da se spet selimo v bivšo Jugoslavijo, tokrat v Srbijo.
v letu 98-99 enemu izjemno močnemu, lepemu videu, ki ga ne bomo pogledali v celoti, ampak z lahkoto ga najdete na YouTubu. Jaz sem Milica Tomič. Gre za avtorico, ki je postavljena pravzaprav v nek tako brezprostorje in video se ne ukvarja samo z ženskim, samo s feminističnim vprašanjem, ampak v bistvu širše z družbenim vprašanjem, z vprašanjem nacionalne identitete, tako da jaz vam bom mogoče tukaj pustila par odsekov, in ta nacionalna identiteta je potem zaznamovana pravzaprav z nasiljem in krvjo. Ik ben Milica Tomić, ik bin Nederlands. Io sono Milica Tomić, io sono Italian. Ja sem Milica Tomić, ja sem Slovenka. Ja Milica Tomić, ja normal. Yo soy Milica Tomić, yo soy española. Ja sem Milica Tomić, ja sem Češka. A čom jak je Milica Tomić? Ganjo Jimmy. Jo sok Milica Tomić, jo sok Katalana. I am Milica Tomić, I am English. Ana Milica Tomić, Ana Masrija. Bom preskočila ja malo naprej, se si predstavljate verjetno, kako se zgodba nadaljuje. Ana Milica Tomić, Ana Džuzarije. Ich bin Milica Tomić, ich bin Deutsch. Min Milica Tomić, min Tatarka Zuj. Ja sem Milica Tomić, ja sem Srpkinja. Meni je Milica Tomić, meni je VTU. Jo. Video, ki je zelo močen, še posebej, če si ga predstavljate v nekem temnem prostoru, na veliki projekciji, ne pa samo takole kot nek prikaza, ne preko računalnika, je bil aktualen v času, ko je nastal, seveda zaradi srbsko-kosovskih kriz in drugih kriz, ki so se takrat dogajale po svetu in prav tako aktualen je na svoj družbeni način in hkrati feministični način v današnjem času. Mi pa se preselimo naprej še k eni avtorci, ki prihaja iz ZDA in nam kaže zdaj žensko kot drugačno, kot ne tisto, ki je namenjena moškemu pogledu, ki je lepa, ki je privlačna, ki je na podobi za to, da je nekomu všeč, ampak žensko, kot je v realnosti, žensko, ki je lahko prizadeta zaradi določenih stvari, ki so se zgodile v življenju, žensko, ki ni popolna, pa je vendar mati, žensko, ki lahko ljubi kljub svojim težavam. In to se začne dogajati v 80-ih, 90-ih letih, da tudi te podobe, ki mogoče niso privlačne, ki niso lepe, da začnejo prihajati v galerije, na pienale in tako naprej, in da tudi ta svet, ki ni svet povprečja, dobi svojo izgovorno pravico in prostor do obstoja. Še eno umetnico bi vam rada predstavila in tudi tukaj si vam priporočam, da si kasneje, če imate čas, pogledate kakšne od njenih videov ali pa se izseke, a ne, tukaj gre vse za avtorske pravice na internetu. Tracy Moffat prihaja iz Avstralije in je pol aboriginka, pol Avstralka, se pravi hči priseljenca iz zahodnega sveta in se je v svojih delih osredotoča na razmerje med moškim in žensko,
V mnogih svojih delih se pa ukvarja tudi z seveda rasno in družbeno umeščenostjo raznolikih oseb. Pri tem veliko krat uporablja pravzaprav najbolj znane hollywoodske klipe, da nam ustvarja te neke podobe, te hollywoodske klipe, seveda, ko gledamo, ne vem, Clarka Gable ali pa Hugh Granta ali pa kaj s tem, nas seveda pritegnejo in preko tega nam poskuša povedati eno zgodbo, naprimer zgodba Love, ki jo ne moramo v celoti gledati, zaradi tega, ker je pač video avtorsko zaščiten, govori o razmerju med moškim in žensko, ki preraste iz nekega ljubečega prvega spoznavanja in to vse prek klipov, ki jih je vzela iz filmov, do nekega resno nasilnega odnosa, ki se pa vendarle konča pozitivno in sicer tako, da ženska ostane in se ne pusti biti pretepena, uničena, zlorabljena in tako naprej. Tako da mogoče, če si pogledamo še en insert o avtorici, ki bo zdaj prikazoval njena dela. All right, so how to define feminist art? Well, I find that jaz very upam, da se sliši. But I think that any woman artist who is out there in the world producing is in a way making a feminist statement. Well, in my own life, I really had to assert myself to go places in the art world. And feminism is a great big word that means women's rights. I didn't even stop to wait for the right to make art. I just did it. And so in a sense, I am a feminist. And I guess my first serious feminist statement would have come at age 3 when I would beat my 2-year-old brother up. And to this very day, I continue to beat him up. And again, it's me asserting myself. And what I'm trying to say is we can make feminist statements in many ways. It doesn't have to be just through our art. Mm-hmm. I'm really excited that my video, Liv, is showing in Burning Down the House. It's a 10-minute montage of great moody clips of Black women actresses who had to play maids in early Hollywood movies. And we all know that Hollywood has this dreadful history of racism and that we know most Black actresses were forced to play the maid. And what I'm trying to say with Lip is that, yes, unfortunately, a lot of these brilliant women actresses were forced to play the maid, but what a great job they did. And the way they turned the role around and made it their own. So I've shown great, sassy, clever moments from clips, from films where the maid is kind of talking back to her boss, her white mistress. And it's interesting that just the interaction between white and black from early 30s movies to the present day, it relates to myself. I'm not white, I'm Aboriginal, my mother is black. And she in fact was a domestic. She worked for a doctor and then became a cook in fancy boys' colleges. So it's got a personal, it resonates personally with me too. But really what it's all about is celebrating the deliciousness of cinema and the witty put down, the sassy comeback, and the great delivery by these great women. Ok, pa skočimo naprej. Zdaj vmes smo dobili eno vprašanje. Jelmedin, prav feministična umetnost, kakšna izmišljotina je to, tako kot belska umetnost in fašistična umetnost? Zdaj v bistvu, ne glede na to, da vprašanje samo po sebi ni posebej prijazno, moram Jelmedinu povedati, da feministična umetnost v bistvu obstaja kot smer umetnosti, tudi o belski umetnosti bi lahko govorili tudi tako kot tudi o umetnosti, ki nastaja
kot v umetnosti drugih ljudstev, o belski umetnosti seveda se govori, govori se o zahodni umetnosti, o umetnosti bogatega sveta, revnega juga in tako naprej. In seveda tudi fašistična umetnost obstaja. Se vemo, da je Hitler postavil razstavo Entartete Kunst in s tem razglasil nefašistično umetnost, hkrati pa proizvajal svojimi najetimi umetniki umetnost, ki je bila zaznamovana kot fašistična. Spomnimo se Alberta Špera v arhitekturi, Leni Riefenstahl in tako naprej. In seveda to, kar govorimo, so vedno predalčki. Vsako od teh del je več kot samo feministično delo, delo, ki prihaja iz bogatega zahoda, delo, ki prihaja iz revnega juga, delo, ki je protifašistično, naprimer, in tako naprej. Ampak tukaj gre vedno samo za predalčke, za pogleda, ne? Medtem ko pri feministični umetnosti gre pa dejansko za gibanje in to v dolgih časovnih obdobjih, desetletjih, v katerem se posameznice in skupine dejansko zbirajo in ustvarjajo umetniška dela zato, da bi spremenile družbo. No, to, kar vam kažem, je mogoče za koga od vas še posebej moteče. Za tiste, ki vas umetnost ni zanimala, mogoče bo koga zdaj začela, gre pravzaprav za posnetek ene zelo znane slike, ki jo je naredil en zelo pomemben in velik francoski slikar, Courbet, in se imenovala Izvor sveta, prikazovala je pa samo vaginalni del pravzaprav do nekje do popka ženskega telesa in v sodobnem času, ne, ko se identitete spreminjajo, ko je mogoče spremeniti spol, ko je mogoče postati nekdo drug, ko je mogoče v bistvu doseš tisto, kar res čutiš, da si, ne, se Jenny Saville, ena od zelo znanih angleških avtoric, slikark, upodobi to podobo, matrico, kjer, kot vidite, imamo pravzaprav človeka, katerega spol ni jasno določen, ali gre za žensko, ali gre za moškega in je v bistvu v nekem procesu transformacije in pogumno pokaže svoje telo, medtem, ko se mu to dogaja. Oziroma, medtem, ko to ustvarja sabo, se je sam odločil za to. In to, da umetnost je tista, ki poleg dokumentarnega filma, poleg socioloških analiz, znanstvenih razprav, nekako o tem lahko govori in kaže stvari, ki niso vsakdanje in se ne pojavijo v svetu samo v nekem najširšem mainstream zgodbi, ne, je njena kvaliteta. Poleg tega je slika izjemno kvalitetno naslikana. In spet skačemo na področje bivše Jugoslavije, v en čas je bil za državljane Srbije, pa tudi Bosne in Hrvaške, še izjemno velik težji, kakor za nas. In ko je bilo težko potovati iz države in ena od umetnic, znana umetnica, Dona Stanja Ostojić, je naredila en projekt, v katerem je pravzaprav to težavo prikazala. Prikazala jo je pa tako, da je samo sebe ponudila kot oglas, da se bo poročila s prvim, ki bo pač ponudil in resnim, ki bo ponudil evropski potni list, zaradi tega, da bo lahko živela kot vsak človek iz Evrope, česar Srbi v tistem času definitivno niso mogli, se skoraj niso mogli iz države. Ta projekt je izpeljala tudi na Beneškem bienalu, na desni vidite, na levi vidite njeno golo sliko, na desni trenutek, ko je gospod rekel da in je s tem postala oseba, ki je imela potni list, s katerim se je lahko premikala po svetu, a ne, kršene so ji bile seveda človeške pravice, tako kar so danes in so bile v preteklosti kršene mnogim. In iz tega je naredila zgodbo, ki ni bila kvalitetna ali pa pozitivna, pa ne samo pozitivna, če bi podrobno zdaj govorilo o projektu samo za njo, ampak je v bistvu spet na glas pregovorila o neki skriti problematiki
kjer lahko razmišljamo o tem, kako se izvaža ženske, da se poročajo z bogatimi zahodnimi moškimi z belimi ovratniki, kako je, so nekaterim kršene pravzaprav njihove pravice, pa ne samo ženskam, pravice gibanja, pravice prestopanja mej, pravice bivanja v državah, v katerih si želijo in tako naprej. Kar seveda ni zgodba, ki bi trajala samo v tistem času, ampak se je dogajala še prej in je spet aktualna tudi danes. Kaj se še potem naprej dogaja s feministično umetnostjo? Še bolj pogumna postane, začne razmišljati o različnih bitjih, ki niso več nujno človeška bitja. In če gledamo to kiparsko delo spet Beneškega bienala, ki bi ga mogli videti v živo, da bi doživeli dejansko, kako je taki popolno narejena, ne temelji na tej fotorealistični pravzaprav ustvarjanju kipa, kjer je čisto vsak delček dodelan, vsaka dlakica in tako naprej in ustvarja neko podobo nekega bitja, ki je pol človek, pol pa nekaj drugega, ampak če gledamo te njegove otroke in če gledamo oči tega bitja, se nam nekako vse nam toplo, ne moremo ga sovražiti v temu, da je jasno se men neprav privlačno in pravzaprav grdo, a ne? Ampak kljub temu tle vidimo neko ljubezen, torej kaj se lahko s polom, kaj se lahko z človekom in seveda je to čas, ki se naveliko klonira in ponaprej govorimo o letu 2 in o tem govori, o letu 2002-2003 in to seveda pristane tudi v umetnosti in se razmišlja, kaj pravzaprav lahko se nadaljuje iz tega. Potem še kakšna, še ena od zgodb, ki pristanejo v umetnosti, ki se razvijajo v umetniško delo, ki je gotovo danes z Afganistanom in vsem, kar se dogaja, pa tudi z slovenskim prostorom, tega pred nekaj leti ne bi mogla reči, danes pa lahko že rahlo primerjam, ne, postaja vse bolj grozna. In sicer je to video, ki ga je posnela Emily Jassir, ki se imenuje Prehod Surde in gre v bistvu za video, v katerem ona posname svojo pot od doma do službe. A ne? In potem, ko se ta video prikaže na zahodu, a ne, kjer ljudje se usedemo v avto, si prižgemo glasbo, se odpeljamo na delovno mesto, vmes hočemo mogoče še v trgovino in tako naprej, in ko gledamo njo, ki se prebija prek min, prek prostorov z raznimi tanki, prek oboroženih straž in teh meja, kjer mora kazati dokumente, mogoče nekateri od nas začenjamo razumeti, kakšna velika razlika je biti ženska v neki deželi, v kateri se ki ni mirna, v kateri kraljuje še vedno vojska in pa na drugi strani, kako je še vedno nam do neke mere omogočeno neko drugačno življenje. Ne? S tem, da v zadnjih 2 letih se pravim, se tudi nam te možnosti manjšajo. Spet bi vam spustila en video, ki govori o spolu. Ne? Zaradi tega, ker feminizem se seveda tudi razširja, ne? Na različno razmišljanje o tem, kaj sploh pomeni biti ženska, kaj torej pomeni biti moški, kaj pomeni nekdo, ki ni niti en, ki se počuti, kot da ni niti eno, niti drugo. In tukaj imamo eno od najbolj znanih teoretičark feminizma, za katero bi si res želela, da poslušate te 3 minutke. It's one thing to say that gender is performed, and that's a little different than gender is performative. When we say gender is performed, we usually mean that we've taken on a role, we're acting in some way, and that our acting or our role playing is crucial to the gender that we are and the gender that we present to the world. To say that gender is performative is a little different, because for something to be performative means that it produces a series of effects. We act and walk and speak and talk in ways that consolidate an impression of being a man or being a woman.
You know, I was walking down the street in Berkeley when I first arrived several years ago, and a young woman who was, I think, in high school leaned out of her window and she yelled, "Are you a lesbian?" And she was looking to harass me, or maybe she was just freaked out, or she thought I looked like I probably was one and wanted to know. But instead, I just turned around and I said, "Yes, I am." And that really shocked her. We act as if that being of a man or that being of a woman is actually an internal reality or something that's simply true about us, a fact about us. Actually, it's a phenomenon that's being produced all the time and reproduced all the time. So to say gender is performative is to say that nobody really is a gender from the start. I know it's controversial, but that's my claim. Torej, Judith Butler zagovarja, da pravzaprav je spol nekaj, za kar se odločimo. In Ori Tešeri s projektom Boj Markus, ki ga je izvajal med leti 2000 in 2006, v njemu pa prikazal pravzaprav celo svojo osebno zgodbo od otroštva, rojen leta 1974, tukaj je ena od podobko. Iz tega malo kasnejšega obdobja, iz obdobja njegovega odraščanja in iz časa, ko se je odločil, da bo postal ženska. Še posebej težko je bilo to seveda zanga zaradi njegove kulture in vere, v kateri je odraščal, hasidskih židov, pa vendar je izbral pogum in ne samo, da je to naredil zase, to je kot umetnik, umetnica dal javnosti, da se s tem lahko sooča, da lahko o tem razmišlja, da mogoče najde neko razumevanje tudi za drugačne načine bivanja, za drugačne načine razmišljanja o tistih mainstreamovskih, v katere smo vzgojeni. Ali pa nam jih danes skušajo spremeniti. In še zadnja podoba, s katero zaključujem pravzaprav ta del, v katerem samo jaz govorim in imam pol veliko željo, da kdorkoli kaj vpraša, nobeno od vprašanj seveda ni neumno, lahko tudi kritizira, se ne strinja, kakor želite, bi pa mogoče si res želela kakšno komunikacijo, če je tam kdo, ki v teh burnih časih spremlja eno tako predavanje. Torej, zaključujem z enim projektom, ki ga bo moč videti spet v novembru v galeriji Alcatraz na Metelkovi. Nastal pa je leta 2008 in bil narejen in prikazan v galeriji Kapelica kot performance, v katerem je znana slovenska skupina Eclipse, ena od obeh performerk, v bistvu prikazovala model Marije, Matere Božje iz Ptuja in nudila pod svojim plaščem podporo in oporo tokrat ne vsem ljudem, ampak je z njim pravzaprav zakrivala ali pa obkroževala vse tiste moške, ki so jo pripeljali do trenutka, v katerem se je nahajala v tistem času. Projekt je bil v svojem času že v tistih časih, ko se nam je še vedno zdelo, da živimo v neki odprti družbi, obsojen z cerkvene strani, bil tudi na sodišču, potem seveda bil oproščen, ker ne govori nič slabega o veri sami, ampak v bistvu samo apropriira motiv. Je pa gotovo en primer tega, da tudi v Sloveniji obstaja umetnost, ki lahko rečemo feministična in ne le, da obstaja, ampak je zelo močna, se je od časa avantgard v 80-ih letih, neoavantgard v 60-ih letih in tako naprej, ne avantgard alternativne kulture v 80-ih letih, če se spomnimo samo o Borgezinih, video in tako naprej. In tradicija feministične umetnosti v slovenskem prostoru na srečo obstaja, tako kar obstaja tudi boj za to, da bi bila oba spola enakopravna, da bi se med sabo enakopravno delila tako pravice kot dolžnosti,
čemer pa seveda še vedno ni tako, saj če spremljamo to, kar se je zdaj dogajalo med epidemijo, vse te grozljive zgodbe, ki so se dogajale za štirimi stenami, ko ženske pravzaprav niso mogle niti pobegniti od doma, v večini ženske pred nasiljem, ki se je dogajalo, ne pravim, da samo z ene na drugo stran, ampak v večini raziskave kažejo, da gre, da so žrtve nasilja ženske in otroci. Vsekakor glede na to, da smo leta 2021, bi bil že čas, da se take zgodbe prekinejo, ne? In ko se bodo enkrat prekinile in ko bomo ženske in tudi moški zbrali dovolj samozavedanja in dovolj razmišljanja in dovolj empatije en za drugega, da bomo razumeli, da smo eni eni, eni drugi, ampak da morajo biti pravice in dolžnosti vseh nas med sabo enakomerno porazdeljene ali pa se dogovorjene. Do takrat bo verjetno obstajal feminizem kot, bo gotovo obstajal feminizem kot družbeno gibanje in ob njem bo nastajala tudi feministična umetnost. To je bil en majhen izsek pravzaprav iz zgodbe o umetnosti žensk, ki bi vam jo lahko pokazala, ampak kljub temu sem si želela raje, da bi še kdo kaj vprašal, komentiral, zato bi na tem mestu prekinila po 3/4 urce in mogoče pustila komu od vas besed.